Ampak ti si ka sonce, ki zjutri svet zbudi. Kaj skriva, da se nam tako od njega blešči. Dobrodošli na Bigfoot maminih. 1, 2, 3, 4, 5 ta hudi. Živ, jaz sem Trakaj, velik fan Bigfoot mame, dozvo vaš gostitelj, pelal vas bomo skozi audicijo. Mamo 5 kitaristov, imamo 3 basiste, 3 bobnare in 4 vokaliste. Upam, da boste uživali z mano, upam, da boste uživali v kreativnosti. One what, ajde gremo. Tole je Luka, jaz sem uk na kitari in najrema pa roki iz 70-ih in 80-ih let. Luksi, ready? Ready. Si? Noter si že malo ščekiril, kakšen je zvok, kako se ti zdi? Ja, v redu bo, v redu. Meni se zdi, da je vibra v redu, da se sam sprostiš in da uživaš, ok? Mm, to so, isto zdi. To so te minute, tako da srečno, naj te Hendrik ščuva. Hvala. Okay. Kamo pa igra? Je važno, da zadanem. Aha. Ja, popa bi kaj že. Pa zadeli že. Malo kasneje. Ba, do, ba, do, fre, a, lahko samo strasti, lahko samo občutek, važno da zadane te v srce. Pažem, da zadane, pažem, da zadane te v srcu, zadane, pažem, da zadane te v srcu. In seveda so se fanti tudi posprostili, kakor se da pravi glasbeniki vedno in so slišali malo iz tega, važno da zadane tudi malo še Led Zeppelinov. Naslednji je Gašpar, z muziko sem začel ukvarjati 4 leta nazaj in pazi to, še njegov oče je poslušal Bigfoot mamo, na stari Nokii je bil to Let iz severa. Lučkar je lahko prosim malo, temnite. Telefone pržgite, svarca jih in sem lučke temnite, zdaj kaj to je posebnost. Trljam zlato, jaboko, robi rizu maurico, čuvam sonce in nebo, in to res samo znam jo, a vse to spremlja, čeraj tič, in mi zmeri vse in nič, za
topa jadra v ekstrem, da spoznam ti star živi, prav dobar ve. In nekaj tja, ker je leti severa, in nekaj tja, ker je plesna muzika. Jaz grem tja, da uničem, kar se da. Jaz grem tja, izzivat, kar je črnga. Jaz grem tja, v mene še dostupanje. Jaz grem tja, da ujamem kokarja. In jaz grem tja. Njegov stil je nekaj med Metalliko in Hendrixom. A pa blues pa rock, če lahko temu rečemo, da skupaj združuje. Odšel je let iz severa in lejno lej, pomlad je prišla. To so te priprave, a ne? Se pravi, a to vedno narediš, kaj narediš? Ponavadi zdaj se navajam zadnje čase, da preko grem na oder, naredim sklece, ker ti pride kri v glav, pa imaš, če imaš mrzle roke, pol imaš tople, ne? Ok, bravo, pametno, gremo, hajde. Ena, dva, tri, štiri, pet. Ej, štartimo rock'n'roll mašino. Dominik prihaja iz okolice Ptuja. Kitaro je začel igrati, ko je bil na koncertu Erika Claptona in je videl Lejlo. 7 let klasične kitare in naprej po svoje pusti svoj pečat. Frende same metalca in lep pozdrav njim. Komad, kjer ga pa igrajo, pa lepa, lepa, lepa laž iz albuma Izhod. Taka lepa, lepa laž, lepa laž, lepa laž, lepa laž. Oh, oh. Užarijo se, brat. Razvalijo. To je bilo to, konc tretje oddaje. Respekt vsem gledalcem in respekt TV3, kjer muzika živi. Danes smo videli 3 kitariste, jutri pa se na obistem času in istem kanalu pridružita še 2. Ostanite z nami, respekt mladim.